Lep pozdrav, dobro dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, dragi gostje, na današnjem obljubljenem pogovoru, kjer bomo govorili o izredno praktičnih, finih, življenjskih, marsikomu pa nenavadnih vsebinah, ki se tičejo našega programa Akademije modrosti. Konkretno brali bomo iz ene knjige in pa jo poskušali komentirati ter pogledati, kako lahko te nenavadne zapise apliciramo v praksi, tudi v našem vsakdanjem življenju. Če boste imeli kaj vmes, karkoli za vprašati, karkoli za dodati, prosto se aktivirajte in napišite vaše vprašanje, vaše mnenje pa vaše komentarje v sekcijo komentarjev. In predno pa začnemo z našo debato. Pa ena kratka pesem, v tem času se lahko mogoče še nekateri v miru naštimate in pa priklopite, potem pa začetek našega predavanja. Nama Om, Vishnu Padaya, Krishna Prestaya, kadar se rado poje v duru, je tudi dan praviloma malo bolj v duru, kadar se poje v molu, je tudi dan včasih rad malo bolj v molu, tisti, ki vse malo poznate osnove glasbe. Pred parimi dnevi me je ena gospa, gospodična, na predavanju v živo vprašala, če lahko priporočim kakšno verzijo Bhagavad Gita za lajke. Rekaj, jaz to knjigo verim, meni jasen, nič. Nula, neč ne vem točno, zakaj gre. Prvo, kar je, nismo praviloma vajeni tako debelih knjig brat, kot je tale, skoraj za pol moje velike glave, široke glave, dolge glave, pa prazne glave, nažalost, včasih. Včasih pa preč polne, vidite, ko človek preveč grunta razmišlja. In sem mi rekel, da obstaja zelo velik prevod v Bhagavad Gita, ampak, nažalost, je velik teh prevodov. In tudi avtori to potrjujejo, ki so za moje pojme verodostojni avtori, da tiste verzije niso najbolj priporočljive za brat, zato ker je zelo, zelo prašljivo, če so komentatorji in prevajalci zajeli esenco knjige na pravi, zdravi način. In sem jo usmeril na to, da probi prijeti na naše lekcije, kjer probamo malo po malo na tak praktičen način razumeti to veliko, veliko uganko. Bhagavad Gita pa je gospodova pesem, smo pa, tisti, ki ste mogoče danes prvi z nami, na YouTube kanalu in na Facebooku so prejšnje predavanje objavljena, bomo pa danes nadaljevali z verzom brez kakšnega uvoda iz prejšnjih verzov, pri stihu, kjer smo prejšnjič končali. In če se prav spomnim, popravite me, če se motim, je to verz številka 54.
Om namo Bhagavate Vasudevaya Arjuna Uvacha Stita Pragyasya Kabasha Samadhistasya Keshava Stita Dikim Prabhasheta Kimashita Vrajeta Kim. Če komu izmed vas ime Kim, pomeni v sanskrtu to kako, kako, kaj in pa kako. Prevod. Slovenski prevod verza pravi takle. Arjuna je rekel, o Kešava, o Krišna, kakšne so lastnosti človeka, čigar zavest je tako prežeta s transcendenco? O čem govori in kako se izraža? Kako sedi in kako hodi? Zdaj pa, da vsaj malo lažje ta vers razumemo, je dobro prebrati tiste, ki imate knjigo doma, preberte prejšnje verze, jaz sem samo enega nazaj prebral. Pravi, ko bo tvoj um neomajen v transu samospoznanja in ga ne bo več begal lepo zveneči jezik ved, boš dosegel božansko zavest. Še en vers nazaj pravi, ko bo tvoja inteligenca zapustila nepredirni moč, nepredirni gost, iluzija, boš postal ravnodušen do vsega, kar si že in kar še boš slišal. Po domače rečeno, v prejšnjih verzih je Krišna Arjuni pojasnival določene zadeve, ki so njegove dvome glede marsičesa razblinile. In med drugim mu je svetoval, da naj malo z rezervo jemlje zadeve, ki jih je slišal prej v življenju, ki se jih je učil v razno raznih krogih in naj mu poskuša z velikim zaupanjem prisluhniti. Ne slepo prisluhniti, pa zdaj preprosto delati vse tisto, kar je rečen, ampak daj probi prisluhniti temu. In v tem verzu ga Krišna, se pravi, Arjuna vprašal, kakje so lastnosti, vidite, osebe, ki ne bi bil moder, lahko tako rečemo po domače. Transcendenca, angliško, transcend pomeni naditi, transcendirati. In mi vse prepogosto, tudi sam sem bil v tem rangu, upam, da več nisem, delamo tako, da ko se začne človek s kakršnekoli znanji transcendentalnimi duhovnimi ukvarjati, da je prva reakcija nas, da delamo nek eksterni show s tem. Ali se frizura menja, ali domače intenzivno poskušaš peglati, brez peglzna, ampak z ostrimi besedami včasih. Ali se greš tako pa drugače nek šov začne človek ponovat delati. To je praviloma veliki izraz novega ega. Prejšnji ego, ki mu večinoma ni uspelo v svetu in je tudi, bar se kjer se zaradi tega loti kakšnih novih raziskovanj znanj, po novem začne neke vrste podnarekovajo popačeni duhovni ego kazati, ampak ne da to nobenega rezultata preverjeno v praksi. In v tem verzu Arjuna Krišna vprašal, se pravi, kako prepoznati človeka, ki ne bi bil tako prežet, interno prežet, duhovnost je interni proces, se reče. Pomeni po domače drugačni pogledi, zdravi pogledi, ne? Eksterno pa včasih niti ne moreš vedeti, ne, težko prepoznaš na podlagi zunanjih dejavnikov neke notranje zadeve človeka. In zato je tudi rečeno, da je brihtna, pa bistaren človek tisti, ki zna ločiti, ki zna videti, kaj se skriva znotraj vsega, esenco vsega. Ne pa mogoče samo neko zunanjo fasado, zunanje nekaj, kar je človek povedal ali pa nekaj, kar je naredil, ampak ki zna notranje motive prepoznati. In to ne bi bila, se pravi, v tem kontekstu, kako, o čem govori, kako se izraža, kako sedi in kako hodi. Zanimivo, v naslednjih verzih poslušajte to. Shri Bhagavan Uvacha Prajati Yada Kaman Sarvan Partamano Gatan Atmane Vatmana Tushta Stita Pragyasta Dochate. Vsevišnji gospod je rekel, o Parta, ko se človek odreče vsakršnim željam po čutnem uživanju, ki so plod umskega snovanja, se njegov um očisti in najde zadovoljstvo samo v jazu. Za takega človeka pravimo, da ima čisto transcendentalno zavest. Kako si to razlagate, ta vers? Se pravi, ko se človek odreče vsakršnim željam po čutnem uživanju, ta svet na en način nudi vsega Boga nam. Mi te lahko probaš tako pa drugače uživati. In zdaj, ko človek, če nekomu rečeš, čaki, zdaj pa uživam, ne bomo več,
Jaz ne vem, če bi imel kaj veliko predavanj v šolah, kamor zelo, zelo rad grem in marsikam drugam. Človek ne sliši rad, da zdaj pa ne bomo več uživali. Nema, zdaj naprej pa palca, koprive, špinača, ingver, trda posla, brez jogija, jatko. In ni mišljeno to, ampak zato pravi naprej, ki so plod umskega snovanja. Uživati je treba, užitek je nekaj človekov najbolj naravnega. Ampak težava zna nastati takrat, ko mi uživamo kot plod umskega snovanja, to pa pomeni v praksi, da želimo, hočemo na način avarati kjerga, ali skoriščati kjerga, eksploatirati kjerga, se skrivati nekaj pred nekom. In zanimivo, meni je ravno zaradi tega tako blizu tak pristop, ki ga in šele prav pa komentator te knjige Izvorni, katerega komentarjev sicer jaz ne berem, vam priporočam, preberte tudi komentarje zraven, jaz jih tudi praviloma berem, sicer za sebe, da vidimo, kako je pa on te verze razumel. On je to knjigo prevajal cirka 70 let nazaj in pa komentiral in ker je bil pa izrazito globoka oseba, izrazito predana oseba in pa še nekaj izrazito čista oseba, upam celo reči izrazito zaljubljena oseba v Boga osebno. Zato nam časih kar malo čudno, ko beremo tako, vsaka druga beseda, Bože moj, Krišna, pa Rama. In nam je časih težko razumeti stvari, zakaj? Ker je knjiga pisana v izrazito močnem duhu predanosti, devocije. Mi pa večinoma, ko začnemo neki brat, sploh nekaj, ko pride prvi častik s tako literaturo, kaj praviloma je motiv pri branju, kak jaz tukaj lahko nekaj za sebe dobim, je tak? Kak lahko neham trpeti, kak lahko še malo lepša bi rada bila, kak lahko, kak govoriti, da me bo drugi poslušali, tak je za zdaj. In ko pa v knjigi bereš non-stop, za Krišno, za njega, za predano, odreče, si misli človek, začne te malo buče boliti, črke začnejo bežati in plus knjiga malo večja, rad nekam odložiš in upam reči, da je to varka, na en način, da so vidite, najboljše stvari na svetu ali pa najbolj dragocene stvari na svetu so večinoma zakodirane. Če hočeš v nek sef uleteti v švicarsko banko, verjetno ne boš mogel kariti lepo kekec, brenc, lepo rožle zraven, pa lepo gremo s paličko nekam, ampak še mogel kakšno kodo preopisati, še mogel kjer ga poznati tam, še mogel neke kvalitete pokazati, bankirske ali pa, da jih imaš za tja, jatko. In na podob način je tudi pri literaturi. Pri literaturi. Tako da, ni rečen, da se treba odrečiti uživanje. Ampak priporoča, uživi v tem, da gledaš lepe stvari. Pa ko gledaš lepo stvar, ne misliti, zdaj pa, to pa zdaj. Narava je taka, da ko mi pridemo v stik, ali pa ko še lepše, bolj prav rečeno, ko čuti pride v stik z nečim lepim, okusnim, privlačnim, se to tudi izbaga od Gita vers. Se razvije navezanost na to. Navezanost, želja potem, da je ti nekaj tega imel, nekaj tega imel, to je najbolj izrazito v privlačnosti med moškim in med žensko. In zanimivo prav, da celo jeza in ostale zadeve se razvijajo iz tega, zato ker neke naše želje, ki se porodijo iz situacij, ko nekaj lepega ali pa nekaj zanimivega, nekaj, ne vem, prijetnega vidiš ali pa slišiš, ko tega mogoče ne moreš imeti, zmeri ne moreš tega imeti, ali pa vedno. Ali pa. Je, začne pa človek jezen biti, nervozen, zmeden, ne, celo nor, pravijo spisi. In zato pravi, da uživi ti, prijatelj, moj dragi, uživi v objemih z dobrimi ljudmi, s prijatelji, z družino, uživi v okusni hrani, s tem, da ko hrano ješ, ne se basati z njim, ampak razmišlji, kak je to dano tukaj nam, da lahko tako fajn, uživamo, že dan zjutraj sem božansko hrano jedel, pa še na dva, kaj te verjetno danes bom, ali pa trikrat celo. Potem uživi v čudovit sončno zahod, ampak da je meni na umu, da ta sončen zahod, to ni zdaj verjetno, ker nek plot, tam nekje neki počel, pa zemamo sončne sonce, pa luno, bude, pa to zna zatem nek umetnik stat, Bože ti moj, kak je to lepo. Reče se, da je iluzija vse, kar smatraš, kar dojemaš ločeno od izvora. To je pa en vers iz Bhagavatama, da vse, kar vidiš ločeno od, iz širšega konteksta od izvora, da je iluzija. Zapravo, če vidiš ženo, samo to je moja žena, iluzija. Če vidiš ženo, to ženo mi je življenje, narava, vesolje, Bog poslal, da jaz zelo lepo delam. Prav, to ni več iluzija. Če vidiš hrano, kam zelo tukaj jedo, to je fajn, to je moja hiša, to je moja hiša, to je tudi iluzija.
Če vidiš hišo, hiša mi je dana, se pravi, nekje več kot 100 let tukaj ne bom, naloga je, da z njo lepo delam, pravi, rešim iluzija. Zato, pravi, takrat se um očisti, ko se človek odreče egoističnim, egocentričnim ali pa eksploativnim željam počutnem uživanju. Nujno pa je uživati, še enkrat podarjam. In pogosto obravnavana tema, se pravi, spolnost. Tudi, jaz verjamem, da ko otroka spočneš, ko ga na svet povabiš, je praviloma precejšna mera uživanja s tem povezana, je tako. Ne? In zato tudi tukaj nikjer ne prepoveduje Krišna tega v literaturi, prav nikjer. Prav dej, imejte se radi lepo, ampak bodite pa zvesti žena, mož drug drugim, pa ne samo okrog tega življenja pazirati. In tudi zanimivo, bolj kot boste delovala, veliko dušno ljudem pomagala, bolj kot več, kot boste imela izkušen modrosti, manj boste imela želje po temu, da mogoče na neke svetu zelo znane ali pa privlačne načine poskušate uživati, ampak boste drugačen, višji okus razvila. In najde zadovoljstvo, vidite, zato je rečen, da kako se um očisti, velikak imamo, kako um očistiti, odrečiti se vsakršnim, pravi vsakršnim željom, po čutnem telesnem uživanju. Čutno uživanje pretirano dela moškega, dela človeka, sploh moškega dela šibkega, dela odvisnega, bolanga celo. Če preveč, vidite, uživaš, si za nekamor časih. Če premalj, je človek hladen, dolgočasen, lahko bled, zato je treba te zadeve balansirati, pa karkoli užitka je, zanimivo, če ste kje že na kakim festivalu bili, ne, evo, danes grem k enim prijateljem na festival popoldne, kjer bomo veliko čutno uživali, ampak bomo uživali tako, da bomo čudovito musko peli. Da bomo krasne, verjamem, pogovore debatirali, da bomo pojedli, smo že najavili malo izrazito, znano hrano iz italijanske kuhinje, ne, tako da, in je to čisto nekaj druga, nek drug nivo, kot pa če zdaj sprobam gre uživati tam na nekem diskoteku, pa sem cel rastura naslednji dan. Ne? In pravi, njegov um se tako očisti. So zelo preproste metode, kako um očistiti. Imamo zmašli opcije, postiti se cel let, zna biti naporno. Um se očisti, čista literatura, ki sicer, vidite, bolj kot je um umazan, težje bere čisto literaturo. Težje. Bom, evo, malo mogoče prekruto ali pa predirektno. Jaz daleč od tega, da sem čista oseba. Mogoče imam bele barve rad nosim, pa mogoče, evo, stanovanje do nekaj mere čisto. Čeprav to zdaj ni prav, to zdaj, se prav to zdaj posredno, jaz nekaj druga nakazujem. Hoče sem to podar, da je bolj kot je človek čist, karakterno, ali pa v motivih, več okusa ali pa več želje ima, da resnično popolnoma čisto literaturo avtorje bere ali pa posluša. To je veliko merilo naše. Če imamo pa okus za tam, da neke trače beremo, ali pa da jih celo, ne samo da jih beremo, da jih netimo, je to znak, da je treba malo BD40 nabaviti, pa kako ork močno čistilo, pa nekoga močnega poklica, da te za noge prime, pa da te fino do konca nekam namočimo neko zadevo, da se zadevo očisti. Tako da, s tem se um očisti, s poslušanjem čiste glasbe se um očisti, s poslušanjem mantr. Vas so zelo prijetne melodije, vidite. Zdaj, čakaj, če si rekel, da ne smej čutno uživati. Lahko, v takih stvarih lahko. Ne? In v hrani posvečeni, se zanijo, se srce čisti. To sami verjetno lahko čutite. Srce čisti. In najde zadovoljstvo samo v jazu. Kaj to pomeni samo v jazu? To pomeni, da v deznotri čuti zadovoljstvo. Preko svojega delovanja narediš nekaj pametnega, koristnega, skrbiš za ne vem, druge, svoje dožnosti pravljaš, noter si zadovoljen. Nimaš neke potrebe, da stalno. Vidite, na primer, primer, ko si pod stresom kakšen izpit, se učiš za kakšen sestanek, ker ni noter jaz zadovoljen, ali ker zaradi strahu, zaradi panike bežiš pred svojimi dožnostmi, probaš preko čutil, tako pa dragat se zamoti. In je čista distrakcija, prevara, velika prevara naše glave. Do takega človeka pravimo, da ima čisto transcendentalno zavest. Se pravi, nekdo, ki je zadovoljen, sam pre sebi zadovoljen. To ne pomeni, da je pasivn, daleč od tega. Ampak, da je aktiven, deluje, hkrati pa je osvobojen nekih, vidite, teh bolnih porivov, da mora stalno čutila svoja ali za raznimi navadami, ki so danes precej pogoste. Naslednji vers,
To je bil 55, 56 naslednji. Dukešanu dvigna mana, sukešu vigata spriha, vita ragabaja kroda, stita dirmunir učate. Vita, vita je beseda uporabljena. V prevodu pravi, da beseda vita pomeni osvobojen. Osvobojen, jaz sem eno sošolko imel vito, vrco. Osvobojen. Baja, strah, kroda pomeni jeza. Muni pomeni modrec. Imamo enega slovenskega poznavalca staroselstva. Vidite, zanimivo, zanimiv priimek ima. Staroselstvo plus te energije pozna zelo dobro. Munih se piše. Ne? To pomeni na način modrec. Oziroma nekdo, ki je muni, muno pomeni eden. Tisti, čigar uma, slovenski prvot, ne vznemirijo niti trojne nadloge, ki ni vzhičen, v sreči in ne pozna navezanosti, strahu in jeze. Se imenuje modrec stanovitnega uma. Praksa. Katere so trojne nadloge? Zato rekli. Mož, otrovac pa tašča. Je tak? Pa se pa še na par drugih je. Vedel če, da so trojne nadloge druge, da vse te tri, kjer smo našteli, spadajo pod eno od teh trojnih. Se pravi, ena trojna imenuje se adjatmika, adidejvika in pa adibautika v sanskritu. Pomeni, ene nadloge so strani drugih živih biti. Se pravi, ki te ne vznemirjajo, nadloge strani sosedov, strani... To ne vem, da sem zdaj nonšalanten, da je preprosto, kam me briga, tuj, ne, sosed, ne na tak način. To pomeni, da daš se od sebe, rad imaš ljudi, primerno se naučiš obnašati, razum budi, koristiš, kako vsakim delati, dobroto koristiš. Če pa še vse in to traja, ne, strani drugih živi biti, drugih narodov, kakorkoli, komarje, uživalje, da te to ne vznemirja. Potem druga, nadloge se strani više sile, je to zdaj spet malo namaka Slovenijo, malo bolj, kot smo vajeni, da človek ni s tem preveč vznemirjen. Zato rekli, dušim te govoriti tukaj, vidim kaminček, lepe slikce v zadi, jedu pravi, da si dober, kitarca, potem greš na neka predavanja, vidim, danes imaš razpored, jest, trikrat si rekel, veš, da ne bo človek vznemirjen. Ampak, ne vem, imaš pa na drug način strani, evo, ne vem, ali je, ali ne raste, ne vrti, tako kot bi pričakal človek, da bo rastli, ali je prevroče, ali je premrzl, ali, vidite, viša sila včasih malo grlo, zamaši, malo izmatran, sploh če si malo preveč aktiven, pogosto, ali pa premalj. Tako da, ta druga nadloga je strani višjih sil, na katere nimaš vpliva. Vidite, kako pogosto se ljudje zaradi vremena sekirajo. Prav, to daleč od tega, da je, to ni znak, da je človek brihten. In pa tretja, pa je najbolj zapletena včasih, strani lastnega uma. Nadloga od znotri, zakaj trak do tega pride? Včasih kot neke vrste gonilo ali pa spodbuda, da mi nekaj naredimo pri sebi, da se spremenimo, je tudi možnost za to, da nam je, kar od nekje pridejo problemi v glavi. Pa človek noče. Vidite, pride en dan tak poseben, pride ekadaši, eni poznate, zapravo dan, ki je malenko steže na podlagi tudi energiji, na podlagi vedenja človeka. Pride kakšen dan v tednu, na kateri imate, ne vem, v sredah pet, odvisno tudi malo po vaši karti, astrološki, po vaši karmi, lahko tako rečem, po naši, ne, in kar začne v umu nekaj streljati. Ne, in pravi, ki se ne zaradi tega preveč vznemirja. Ta tedna smo imeli veliko čudovitih situacij pri otrokih, par se jih, v šolah, kjer sem predal, pri parih se jih je videlo, da so dojeli, da lahko oni svojimi čustvi vplivajo, da niso oni zdaj, ker možgani pač to so. En je rekel, se rekel, ah, mi ne, s stresom. Ja, kaj na stres vpliva? Ja, čustva. Kaj na čustva vpliva? Ja, možgani. Kdo pa na možgane vpliva? Ja, mi. Mi, kdo smo pa mi? Ja. Se pravi, a lahko mi na stres vplivamo in ne moramo? Ali pa na percepcijo teh trojnih nadlog. In sem jo tak vesel, ko so rekli, ja, lahko. Ker niso tega nikoli prej slišali. Deveti razred so, draga ekipa. Pa to ne samo ena šola, to so cele generacije, populacija, cela, preprosto cela država, cel svet, lahko tako rečem. In zato, prav, tak človek
ne, je brihten, ni vzhičen v sreči. Na podlagi tega, kak človek veliko, veliko srečo neko trenutno doživlja, lahko hitro vidiš, kako bo človek reagiral, ko bo velika, velika nesreča ga doletela. Vsazga od nas bo. Vsazga od nas. Zato je rečen, da guna strasti na dolgi rok ne da prave motivacije. Vsak od nas ve, ko je bil kdaj zaljubljen, to dobi kar nekaj taka energija, taka radost, taka življenjska sila. Etko, prav vpraša se, kjero goro treba premakniti, ali Triglav, ali Listco, ali Mount Everest, ali kje druga, ali Kilimanjaro. Poko pa ta zadeva mine, enako dozo tiste radosti, entuzijazma, ki si ga prej dobil iz guna strasti, da pokuliš nekje, na šanku, ali nekje v posteli. Zato se reče, ne od guna strasti energije preveč proba črpati. Ampak je črpimo drugje, v višjih gunah, v vrlini. In, ja, sestra moja, imam občutek, bo dobila dobro novo službo, popolnoma mirna je. To je večinoma že zelo dober znak za to, da ti je nekaj namenjeno. Ni nekaj, o, razbohaj za službo, ja, fino, dobra plača, boljše plača, še boljše, ni mirna. Vznak je človek zelo brihten. Mogoče, ker ima take brate, tazga dva brata, take starše, je tak, da se heca. In ne pozna navezanosti, strahu in jeze. Aha, jaz nisem nič navezana. Zdaj sem otroka v vrtcu pozabila. Jaz nisem otroka navezana. Računa plačena nisem, jaz nisem tukaj navezana. Če me policaj ustal, jaz ne bom ustavila. Ne, to pa ne pride upoštev sploh. Avto nič ne zaklepam veliko, kadar gremo tam v geto, lepo v malo mes. Posadje zelenjava, jaz ne čutim potrebe, da bi avto zaklenila. Nega ki pa to ni navezanost, to je norost. Se pravi, navezanost. Treba biti navezan na zadeve, na dožnosti svoje. Na to se treba navezati. Če rečeš dožno predavanje v sobotah zjutraj, kaj je zdaj model? Tudi če si malo hripov, manj, da boš pa res vsem, boš spravil skup za tole urco dobro, je tak? Se pravi, ne biti pa navezan na neumnosti, v smislu navezan na, jaz, tak čik, jaz brez čika ne morem, jaz brez čika ne morem, jaz brez kofeta zjutraj ne morem, jaz brez, ne vem, treba da se ga nacukam enkrat, pa enkrat naredi treba malo ženo prevarati, ono pa se veš. Prez takih glupih navezanosti. Navezanost na narod. Slovenci. Mi, Slovenci, vinca ne prodamo, ker ga sami dobro piti znamo. Ti-ti-ri-ti-ti, in veselo zapojemo. To so take čudne malo navezanosti. Na narod, vidite, ker je narod navezan, nezdravo, imamo vojne med narodi. Rusi, Ukrajinci, kar je narod na sektaštvo navezan, imamo vojne v Gazi, Gaza, Izrael. Mi smo judi, mi imamo prav, vi ste palestinci, vi nimate prav. Razumete, to so vse zelo nezdrave vezanosti. Na kaj pa bod vezan? Mi smo tukaj božji otroci. Praviloma otroci imajo drug drugega radi, dokler ne pride v stik s kakimi, s kako politiko, pa z malj načetimi, da ne rečem pokvarjenimi, starejšimi. Zato take navezanosti ne pozna, ne zdrave. V zadnjo verzo prav Krišna opusti vse, kar si na način slišal, da zdaj življajo. Vse nekaj te Slovenci, pa moški, ženska, navezanost, da smo ženske boljše, moški boljše. Kdo ti je te bedarije? Kje si to slišal? Predvsem pa, kje si to slišal, kako to da verjameš ti takim bedarijem? Kdo so boljši fanti, punčke? Pa kako to boljši? Vsak ima svoje kvalitete. Kdo je boljši učitelj ali smetar? Pa kako bo kjer boljši? Basta super. Je pa malo treba za pogledati, kak človek živi, kak doprinos da, ne, tako da. Take čudne vezanosti v nižjih gunah, malo jih identificirati pa odpraviti. Ki ne pozna strahu, spet strah v gunah, strah mora biti, da se malo bojiš kritizirati dobre ljudi, ne, to bi se mogel bati. Da se malo bojiš, ne vem, prevarati ali pa otroka zlorabljati, bi se mogel bati teh stvari. Ne pozna pa nezdravih strahov. Ne pozna jeze tiste, kjer vidiš, da je, lahko rečemo tako direktno, da so navezanosti čustvene strah ali pa jeza močnejše od razuma človeka ali pa od notranje moči. Prav tega ne pozna človek, ki je modr, vidite. Se imenuje modrec stanovitnega uma. Tako da lahko tukaj preverimo, vidite, na dnevni bazi, ali smo modreci stanovitnega uma ali smo pacijenti. Naslednjo. Vers 57.
Jaha sarvatrana bishnehas tatat prapyas shube shubam nabi nadati nadvešti tasya pragya pratishtita. Slovenski prevod. Tisti, kogar ne vznemirata dobro in zlo, ki ga doletita v materialnem svetu in ki jo niti ne povzdiguje, niti ne zaničuje, ima popolno znanje. Veliko ljudi zna izgubiti velik motivacije, vere v človeštvo, faith in humanity, ko vidi, da se dogajajo čudne stvari po svetu, neprijetne, nasilne stvari po svetu. Tukaj vidite, piše tisti, koga ne vznemirata dobro in zlo, ki ga doletita. To ne pomeni, vidite, tukaj imamo spet skozi gune. Boste videli več kot o gunah, tudi veste, bolj ti pride zelo, zelo pogosto, da skozi gune pogledaš na marsikaj. In je rečen, da ne vznemirja me dobro zelo, se pravi, niže guna. Če vidim tam, da nekdo nekoga pretepa, mene to ne vznemirja, je to znak, da je z pešecem grejem neki fejst na robe. Ampak boš, če to vidiš, boš rekel, ej, dej, prijatelj, dej si zihar, da je tole treba, dejmo malo to drugače izmed. Če sem prostodušen, to tam, kaj se dogaja, kam je briga, mene to ne vznemirja, jaz imam tukaj bobi palčke, imam, jaz smoki, imam kitaro, imam lepo prijatelje, grem pico poljest, mene to, to je lahko preprosto, vidite, idiotizem. Direktno, za sebe lahko tako rečem, če bi tako razmišljal. Ampak, da te ne vznemirja v obliki tega, da nažalost veš, da se to v tem materialnem svetu, vidite, te doleti. Lepa beseda doleti. Preprosto prideš sem, to se dogaja non stop že celo večnost, nažalost. Bom še to rekel, zato ker takih znanj nimamo, se to dogaja. Če bi taka znanja imeli, zdaj rekli pa kuk, vse tudi knjiga se je začela z bitko. A nismo začeli, da se je začela z bitko. Ja, zakaj? Rečeno je, da se Gospod na tem svetu pojavi, ko se tako znanje izgubi. In ker je pred njegovim, zdaj to rekli, to ni res, gledajte, modrost pravi, da se je na svetu pojavil, Bog osebno. Ne, to ni res. Aha, se pravi, ti se lahko pojaviš, dragi Franček, draga Jožica, draga Elizabeta, draga Esmeralda, Bog se pa ne more pojaviti. Ne, se pravi, kdo je potem takim Bog, kdo je večji po naši interpretaciji? Ja, ti si večji, jada? Ne vem, treba kar jaz vprašati, pa ledvične kamne, pa iš jaz, kdo je večji. Tako da, pravi, da te tukaj doletijo določene stvari, vidite. Preprosto doleti. In zato ne se dati tem preveč vznemirjati. Delujemo pa v to smer, da ne probamo malo asistirati osebom okrog nas, da ne bo jo ali pa da ne bomo preveč trpeli. In nekdo, ki se nauči v tem uživati, drugim pomagati, še boljše živeti, še boljše razumeti sebe. Ena zelo lepo, zelo priljubljena tema, kamorkoli grem, je, kako biti dober, a ne naiven. Ker sploh ljudje, večina ljudi v tem svetu, so dobri, ampak so naivni, zato ker nimajo znanja o medicini, o psihologiji, pa še o čem. Učili smo vse te stvari, nismo rekli, da se nismo, ampak smo dobili glede marsi časa površna znanja, ki so včasih nevarnejše od tega, če nič ne veš. Če jaz približno znam avto vost, je nevarnejše, kot če ga sploh ne znam vost. Ker če ga ne znam vost, ne bom v avto šel. Če ga znam približno vost, bom šel. Rikverc, top in evo ti, špeglani, tam najše časa ni. Tako da, zato znanje pridobivati. Modrost, uporabno znanje. In ki jo niti ne povzdiguje, niti ne zaničuje. Vidite, če nekdo, jaz sem bil v tej fazi pred 10 leti, sem se izrazito posvetil raziskovanju teorij, na teorij, ja, teorij zarot, lahko tako rečem. Zaprav, bankirje sem zelo veliko bral, kaj bankirji počnejo, kaj Bilderbergi, proste zidari, Rothschildi, Rockefelleri poznal, cela družinska drevesa teh ljudi, razne, Daniel Estoli, njegove knjige bral. Ampak sem videl, da mi ni glih kvalitetnega rezultata prinesli. Bil sem zelo napet, bil sem zelo nervozen. Daleč od tega, da bi bil modrec stanovitnega uma. Ampak sem bil pacijent izrazito zmedene glave. In sem k sreči precej hitro dojel, hitro ni bilo, 2 leti na rabu, da ne bom jaz preveč dolg pri tem ustrajal. In kar ne pomeni, da podpiram za to, da narod izkoriščam vara, ampak da ne bom pa z obsojanjem gledal na osebe, ki
pa se poskušam to delati, ki druge izkoriščajo, ki jih v nevednosti držijo. Hkrati poskušam delovati v to smer, da se to tako početje preneha. Hkrati pa vem, da je takšno stanje del sveta, v katerem smo se znašli. Da je preprosto to del tega planeta. In da kot nekako probaš, ne vem, kot v igrci, probati pogledati, evo, kak, to je del igrce, to je taki igrca narejena, ki rečemo materialni svet, ali pa življenje v tem svetu. Zdaj pa pogledamo tukaj, kaj lahko jaz naredim, da lahko se imamo fajn, evo, se imamo res fajn. Ki jo niti ne povzdiguje, niti ne zaničuje. Ima popolno znanje, je rečeno. Naslednji vers. Ne si prvošče, da je v kjerikol fazi življenja popolnoma, da nima veze, kaj človek počne, vidite. Pa so lahko zelo neprijetne stvari. Ne se dati preveč zmediti, da življenje posvetite samo temu, da določene, kak ne rečem, da se ali s političnimi, ali pa samo s takimi stvarmi ukvarjate. Dobro je to poznati. Človek ne bi poznal vse, s čim ima opravka. Ampak prvo, kar ne bi človek delal, je, ne bi se ukvarjal za samo spoznavanjem sebe. Kdo sem jaz, kaj tukaj počnem, pa kaj je to? Kam grem, slučajno naprej, če res mogoče še grem kam po teh 100 letih. Kar je pa, ostalo je pa uspod bolj. Je pa, da rečemo, za boljši spektr, za boljši pregled, za bolj čisto vizijo. Naslednji vers, 58. Yada samharate chayam kurmo ganiva sarvasa indriya nindriyarthe vyastasya pragya pratishtita. Slovenski prevod. Kdo lahko umakne čute od predmetov čutne zaznave? Kakor želva potegne okončine v oklep, ima ustaljeno transcendentalno zavest. Kdaj je naše počutje, naša zavest bolj mirna? Takrat, ko gledaš neko nasilje po televiziji, ali ko bereš članke Hamas, polkasovni kontra, ali ko gledaš nekaj, kar bi res rad imel, ko te zagrab, greš denar štet, vidiš, da fali, 3/4 fali denarja, ali ko se zalobiš osebo, ki ti nekako mogoče ni naklonjena, pa ki ti ni dosegljiva pod narekovaje. Daj oseba bolj mir. Zato modrost priporoča, da umikaš čute. Včeraj sem gledal dokumentarc enega kuščera, vidiš, kakje učke ima kuščer. Prav tako, ko vidiš v tej vojaški industriji, kakje kamere, ali pa na hišah kamere. Na podob način se mu učka premika. In želva je dana v... Mi ne bi na tak način tudi znali. Se pravi, ko je neka zadeva, ki nas fejs lahko vzme. Zato so malim otrokom starši, jaz se spomnim, so mi starši, učke pokrivali. Sicer naredili se eno napako, mogli bi me predvsem ušese pokriti. Ker preko ušes se še bolj v um določene stvari vtisnejo. In če pokriješ učke, se pravi, ko so kakje bile ljubezenske podnarekovaje ali pa še lepši izraz bi bil poželjive scene na televiziji, je, da se všesa vsem to slišala. In čas je, da mišlija še bolj dela. Če nekaj slišiš, tega pa ne vidiš. In poanta, človek je res brihten, vidite, ne bi znal učke všese umakniti od del, ki ga utegnijo fejst vznamirati. Zato priporočajo odvisnikom, mi smo vsi ingrede odvisniki, samo imamo objekte odvisnosti različne in priporočanje druž se z osebami, ki te stvari počnejo iste. Se pravi, če bi rad njehov pit, ne prehaj v stik z alkoholom. Če bi rad njehov se prenajedati, sprazni hladilnik, izšteki hladilnik, prodaj hladilnik. Če bi rad njehov televizijo gledati, znep se televizija. Ne? Zato modrost priporoča isto, ne? Da je kdor uspe od raznih predmetov, izraz mogoče malo čudno za nas, predmetov čutne zaznave. Vse okrog nas so predmeti čutne zaznave. Štekar, slika, kitara, predmeti. Čut zaznave naših čuti. Zato pametno sebe čim manj poskušajo okrog stikati. Recimo, nekateri uživate v tem, da greste po izložbah gledati po trgovinah. Jaz nisem tega nikoli razumel. Ker preveljamo, če nekaj res lepega vidiš, tam hudo kiklo. Zdaj, da gim sam pogledati kiklo,
Zato se včasih bom imel, mogoče je točno, mogoče ni, je rečen, da so včasih, to je stavek, ki ga treba pravilno razumeti. Da so ženske manj inteligentne, je v vedah opisano. Kar je treba pravilno razumeti. Za določene stvari so ženske veliko, veliko bolj inteligentne. Veliko, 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 veliko bolj. Na določenih področjih so ženske malenkost drugače funkcionirajo. In je zato rečen, da manj zato, ker bolj iz njega čutil pa čustvo delujete. Manj iz glave, ne, pa bolj iz... Ne pravim, da je treba iz glave delati, nismo to rekli. Poanta je vsega, da dela človek iz srca, da dela iz duše. Evo. Ne iz čustev, ne iz čutil, ne iz glave, ampak iz srca, ne iz duše. Milena pravi, ko dosežemo popolno transcendentalno raven, samadhi, je to stanje permanentno, popolno trajno, je človek sposoben bivati brez problemov v popolni transcendenci. Ja, rečeno je tak, Milena, da, ko človek to, ta nivo doseže, da je sposoben bivati brez problemov, v smislu probleme, kar tebe še kar so, še vedno so. Ampak se te ne dotaknejo, se te ne ganejo. Zdaj, če vidite, recimo, kak je še pravopet doživljal razne dogodke okrog njega, imate več dokumentacij tudi na spletu, Ačarja je eden izmed njih, potem v kaj je ta, Koloseju je bil film o njemu. Ne? In vidiš, da je človek, recimo, precej hud problem bi lahko rekel, da je smrt. Njemu se je smrt bližala, on je do zadnjih sekund svojega življenja prevajal literaturo. Veda, kaj bi nekateri? Tablete, tablete, injekcijo. Ne, pa še kaj tazga. On je do zadnjih, pa sem prepričan, da ni, ni glih nekih metuljčko čutil v srcu, v smislu materialno, da je, če vidiš, kak mu je telo takrat izgledalo. Zato je verjamem, da je to možno, jaz, zato je take ljudi treba poznati, ali pa se spoznavati preko literature. Mi, ko beremo od njih, se avtomatsko z njimi družimo, se reče. Sploh, če poslušamo v njih še močnejše, če gledamo kakve vsebine, ki so z njimi povezane, izrazito močno. Zato se to priporoča nam, vidite, in večinoma sploh dame bolj čustveno svet doživljate. Kar je sploh v tej dobi, kjer živimo, skozi neki prevrati. Skozi neki prevrati. Zato, vidite, je tudi to časi precej čudni, kjer so fantastični. Tudi vidite, zakaj tudi dam lekcijo posluša. Zato, ker vidite, čutite, da način delovanja, kakor ste, ali pa kakor živite, da je treba se nekako naučiti pravilno zavarovati, zaščititi. Pravilno, sprav z znanjem, z modrostjo, duhovnim znanjem. Pravi, ja, da taka oseba, ki zna omakniti čute, ima ustaljeno transcendentalno zavest. To ne pomeni spet zdaj, da če vidiš tukaj, da recimo, to se pogosto dogaja, da recimo, da je mož nasilen do otrok. Mama umakne čute. Mama se naredi, ne vidi tega. To nikakor se ne misli to. Ali pa, da tam, ne vem, vidimo, da vlada izkorišča državljane, mi umaknemo čute, pojmo Hare Krishna, ali pa Aleluja, pa Salam Aleikum. To ne pomeni to. To ne pomeni to. To, kar smo zdaj omenjali, je dožnost mame, je, da ščiti familijo. In deca pred bedarijami in otroke pred nasiljem takim pa drugačnim. Dožnost državljanov je, da ne pustimo, da naši vladari popolnoma degradirajo, še bolj kot mogoče že so. Tudi njihova dožnost je, da tega nam ne pustijo. Ne pustijo. Zato je treba zadeve vedno v kontekst postaviti. Hudo važna zadeva v kontekstih postaviti. Ta veri se predvsem mišljam bolj v obliki tega, da se ne puščam brez veze vznemirjati. Pa da ne trošim, čas reče narod, nimam cajta, tudi jaz sem kolet, pa tam 3 ure gledaš gluposti po televiziji, cel živčen, nervozen, veliko ljudi je, vidite, naprimer, izgorelost, izčrpanost, težave z duševnem zdravju, pa še kaj bi lahko rekli, če bi ljudje tiste 2-3 ure, ko poslušamo bedrije, ki nas vznemirjajo, ali pogovori, bom rekel, prekruto mogoče, nič vredni pogovori, kjer resnično mešamo luft, pa ne, preprosto bluzimo, ali pa gledamo stvari, poslušamo stvari, ki nam ogromno energije poberajo, če bi tist del dneva poslušali take lekcije, kako knjigo prebrali, ali pa šli, ne vem, na sonce, ali pa kitaro, ali pa meditirati, pomoliti se. Pa, draga ekipa, ne bi bilo izgorelosti v svetu. Izgorelost je direktno rečeno, verjamem, poleg tega, da jemo hrano za nič, da imamo, malo čudno funkcioniramo,
pomankanje duhovne energije. To pomeni preprosto pomankanje, ne vzamemo si časa za dušo. In pa preko čutil naših mi preprosto se strelimo, bombardiramo naše telo, ki je v vedah opisano kot mesto z devetimi vrati. In če mi skozi vsa vrata obstreljujemo našo zavest, skozi to agresivni oglasi, pa še kaj, obrekovanje, skozi usta hrana, ki ni za nikamor, skozi nos, da vonjamo, recimo skozi telo, da nismo čisti, nismo sveži, pa koliko ne bo človek izgorel, to je znak gune, se pravi težka nevednost, strast pa nevednost, depresija pomeni nevednost, tako da, to, in naslednji vers, utelešeno dušo, ki se vzdrži čutnega uživanja, dajmo še sanskrit prebati, tako lep sanskrit, Vishaya vinivartante miraharasya dehina rasa varjam rasopvasya parandrishtvani vartate. Slovenski prevod, utelešeno dušo, ki se vzdrži čutnega uživanja, lahko še zmeraj privlačijo predmeti čutne zaznave. Če pa preneha čutno uživati, ker je izkusila više zadovoljstvo, postane njena zavest neomajna. Jaz sem predaval že na večjih centrih o zdravljenih alkoholikov. To so osebe, ki so spoštovanje veliko, ni se verjetno lahko take odvisnosti osvoboditi. Ni se lahko. Ampak videl sem pri večini teh zelo dobri ljudje, hkrati pa precejšen delešnjih, lahko rečem 70-80% njih, ker niso izkusili višjega zadovoljstva. Se pravi, samo nehali so čutno uživati. Se pravi, zdaj ne pijemo več. Hkrati je pa zelo močna impresija preteklosti, neke tiste zelo, zelo kratko trojene, zavajajoče, pod narekovaj sreče, ostalo v glavi, ni pa višjega okusa. Ki je pravilno povezan s tem, da človek vsaj malo. Še pravi pa ti rad rekel, da župniki ne morejo celibata slediti brez, da imajo osebno odnos z Bogom, da to ni možno. Če ti sam nekaj tam prebereš, pa govoriš, hkrati pa ne živiš globoko, notranje povezano življenje. In reko pozabi, da boš ti celibat držal, ni variante. Kar se na terenu, na praksi vidi, koliko je takih pa drugačnih zlorab v različnih institucijah. To velja isto za nas, tisti, ki probate ali pa probamo tako pa drugače delati kakre strogosti ali poste ali meditacijo ali ne vem, te štir principe, ki jih vede opisujejo. Zbrav, hrana čista, odnosi čisti, alko te zadeve stran, finance čiste. Če človek na suho to dela, ne bo dolg zdržal. Plus, nihče, nikogar ne boš, v želi si se, da te tudi druge spodobodiš k takem načinu življenja, ne boš mogel nikogar prepričati. Ker bo ljudje čutili, da je pre tep suša. Je suša. Če pa zadovoljstvo, radost, kot rezultat tega, da si izkusil više zadovoljstvo. Kako je to više zadovoljstvo? Zdaj čutiš se pravim časom na pravim mestu, skladno s svojim poslanstvom, darmo živiš, fantastično hrano ješ, božansko muziko poslušaš, ne samo poslušaš, poješ. Družiš se z najboljšimi možnimi ljudmi na tem svetu. Pa male pomežike čutiš, kak ti življenje pomežikne. Kako bi človek tam nek cajt zgubil pa? Rečeno, da bolj kot človek razvit notranje, da mu je celo spat škoda. Prav škoda mu je cajta spati. Prav ne želi spati. Ker prav še stokrat bolj sem lahko, kakor pa za časa spanja. Eden od znakov, da človek zori, je, da je vedno manjša potreba po spancu. Tako da je zato, vidite, zelo važno, da spet ne pomeni, da čutil, da je preprosto se ne dotaknem nikoli nobenega. Pa veš, da vidim očetaka, objamem, veš, da vidim mamo, sestra, objamem, prijatelje, objamem. Hrana, zanimivo, mora biti za vse čutile privlačna. Če želimo, da bo res nas nahranila. Zdaj slišiš večinoma hrane, ne, razen ko se še kje peče, ne tak. Ampak mora biti za von. Tade, da te kar ponese zraven. Za jezik, za oči privlačna. In to je umetnost cela. Danes smo tukaj zelo pragmatični, tam na hitro nekaj v plastiko zapakiran ga, mora denarja biti dosti, ja tak, denarja biti dosti. Ne, to je cela znanost. Kako te naše čute zadovoljiti? Velika znanost. In rečeno je, da če je katerkoli od naših čutov nezadovoljen, to lahko raztura celo bajto.
Kako teče ena, en šibki člen v verigi, na kateri koli čut vidite. Zdaj večinoma sta dva sploh problematični. Druge niso, ja tak. Tisto spodaj, ne, spodaj, spredaj, pa zgoraj, spredaj. Zato se tak priporoča, da prvo, kar je še posebej tole zgoraj, spredaj, uporabljamo za pozitivne, lepe stvari. Tu, če ima govor, glasu skor ni, uporabi to, kar ga je, nekaj pametnega, lepega poveš. Če boš probil samo očati, se vsejte pa bedarije govoriti, ne bo tvoj um zadovoljen. Če boš pa govoril stvari, ki so resnične, smiselne, življenjske, motivacijske, bo avtomatsko ta čut zadovoljen. In ker je linija energijska, to učijo pa učitelji ajurvede, bo tudi avtomatsko bojo nižji centri v telesu zadovoljni. Če pa jaz govorim skozi samo o fuzbolu, o športu, o moških, o ženskih, o otrokih, o ne vem čem, pa ne bojo, ne bo ta stvar zadovoljna. In te bo tako pa drugač fural in boš skozi leto okrog po trgovinah, ne vem kaj. Vse to, kar materializem nam ponuja, je dejansko povezano z spodbujanjem seksualne energije. Nekje direktno, nekje pa indirektno. To, da poskušamo moški biti zelo lepi, privlačni, vidni, je posredno, zapravo posredni izraz seksualne energije. Pri ženskah ista situacija. Ženska pa to delata bolj na bazi lovljenja pogledov ali pa občudovanja ostalih. Zdaj, ko pa človek vidi, da te zadeve malo miri, tako da se zdravo situira v življenju, v čisto odpraviti jih praviloma ni mogoče. Lahko jih miriš ali pa transformiraš preko skrbi za druge. Zato se javnost materialistična izrazito bori proti znanjem, ki take lastnosti človeku pomagajo se obuditi, ker taki ljudje so precej nevarni za nevarni zakaj? Za to, da osebe, ki vse življenjsko služijo suženstvo raznim industrijam, da postajajo izrazito svobodni. Če pa preneha čutno uživati, ker je izkusila više zadovoljstvo, postane njena zavest neomajna. O Arjuna, naslednji vers. Yatatohuapi kunteya purushaya vipaischita indriyani pramattimi haranti prashabhammana. O Arjuna, pravi Krišna. Čuti so tako močni in vihravi, da na silo zavedejo celo um razsodnega človeka, ki se trudi, da bi jih obvladal. Verjetno ima marsikaj od nas izkušnjo s tem, da, evo, na naslovnici slike, je zato pet konjev, ker to med drugim tudi simbolizira pet naših čutil. Pet čutil. In zanimivo, Arjuna na naslovnici je tudi zato kot metafora, on je pod streho, vidite. Kot nekdo, ki na tej kočiji potuje. Ta kočija je tudi metafora za naše telo, naše kočije. Komu pa prepusti vajeti Arjuna? Komu prepusti? Pravi, Krišna mu samo rekel, ej, mi je spelo, če hočeš. Ej, mi je svozo. Zato se zelo priporoča, da mi prepustimo vajeti našega telesa, da nas intuicija, pa modrost, pa Bog vodi, in da je to praviloma najbolj na zihr. In je pa treba biti zelo pozoren pri temu, ker vidite, sam Bog to reče, čuti so tako močni in vihravi, da na silo, prav na silo, ono, kot ne vem, časih, vedo se na slikce, ker je oče otroka vleko, mislim, da punčka ni, za noge jo držu, pa jo vleko čez trgovino, punčka pa ne spala, se trmala. Na tak način večinoma čuti nas vlečejo. Čuti. Ali, vidite, v različne bedarije, ne rabimo jih naštevati. Zato pravi celo tizga, ki se jih trudi obvladati. Vsak od nas ima izkušnjo, ima par let delovne dobe služenja čutilom. Jaz upam, da ne bomo več to knjižco štemplo dajel, zato ker nekako ni penzija glih zadovoljiva. Ni zadovoljiva. Tani sarvani samyamya yukta ashita matpara vaše hiyashendriyani tasya pravya pratishtita. Praviloma vsi naši problemi v življenju izvirajo iz tega, da imamo naše čutila, da so ono, ko gasilska cev polna vode pod pritiskom, krok. Zdaj, govorimo stvari, ki ne bi smeli, pa ti pravžal, da ste rekel. Potem čuti, v smislu, denar trošimo,
situacijah, ko veš, da mogoče ne bi bilo glih mos. Prenajedamo se v situacijah različnih, spet človek zna trpeti. Tako da, tudi otrokom to rad rečem, mladim v šolah, da, draga ekipa, med nami, naša glavna naloga je predvsem naše telo naučiti pravilno usmerjati. Naša glavna naloga. Tist, kar je pa, kar pa. In ko bomo to naredili, boste videli, kak, se, kak boste čisto drugače živeli lahko, kot ste prej živeli. Miljana pravi, ali obstaja svobodna volja, leta, če ne bi obstajala, kak je to življenje? Kak je to življenje? Ne? Veliko ljudi reče, zakaj smo pol v tem svetu, če Bog ve, da ta svet nikdi za nas, zakaj ne si pol sem poslal? Zato, ker imamo svobodno voljo, ker imamo svobodno izbiro. Ker veliko tur radi učijo, da, ne, da nas ima rad, ampak imaš ti nekoga rad, če mu odozameš svobodno voljo. Zdaj, za otroka veš, da ni dobro, da je tam neke bombone, sluze, staje iz trgovine, ampak ker ima svobodno voljo, spet do neke mere mu omogočaš, da on svojo to voljo izraža. Je pa še bolj točno rečeno, da dejansko vse, kar imamo svobodne volje, da se odločimo ali za iluzijo, ali pa za resnico. To je eno, en odgovor. Zdaj, če se odločimo za iluzijo, nas, to pomeni, da pademo v svet, da smo rekli, trojnih nadlog, da pademo v svet, ki trigune furajo zadeve, In še ena druga razlaga tukaj je, da svobodno voljo imamo zgolj guno zbrati, v kateri bomo probali živeti. Kratem primer, eden, ki se izbere, da bo živel preprosto, da se bo drugiral, sicer to svobodno izbere, ampak ko ga pa guna zagrabi, guna nevednosti, to pomeni izrazito malo svobodne volje. Praktično si sužen, telesa sužen, droge sužen, alkohola sužen, še česa. Eden, ki se izbere guno strasti, to si sami izberemo, z našimi željami. To pomeni, da bo užival preprosto, da bo zapeljivec velik, da bo slaven, da bo priljubljen, da bo, ne, da bo predvsem užival v tem, ne vem, v ekspanziji. Guna strasti pomeni ekspanzija. Na kratko, guna nevednosti pomeni destrukcija, guna strasti pomeni kreacija, guna vrline pomeni ravnovesje, ohranjanje. In eden, ki guno strasti zbere, bo večinoma cel življenje, Sicer imel svobodno, zbral si bo službo, kjer želi delati, mogoče. Delo bo pa tam 10 ur, ko magarac, da bo lahko svobodno uživo 2-3-4 urce na dan ali pa 2-3 tedne na leto. Drugače bo pa tam precej neprostovoljno delo v službi, kjer je. V guni vrline imaš veliko, veliko več svobodne volje, ampak je treba ceno za to plačati, da lahko svobodo začutiš v obliki številnih restrikcij. Zdaj, če želiš biti zdrav, Nihče nas ne želi biti bolan, ne treba ceno za to plačati. To je v tem svetu, vidite, ima čist vse svojo ceno. Absolutno vse. Razen stvari, ki so najbolj dragocene. Tam je pa cena preprosto samo mala iskrena želja človeka. Mala iskrena želja. In se začnejo stvari hitro premikati. Tako da, zato nihče od nas nima nikoli pravica drugim svobodne volje imati. Nikdar. Ker nam ni oduzeta. Nam je dana. Čeprav si misli, jo, lega tega. Trebamo tega. Nikoli nimamo pravice imati. In če ne bomo nezdravo na te osebe, ki bi im radi včasih oduzeli vezani, tudi ne bomo tukaj trpeli po nepotrebno. Ampak veš, človek ima zelo želje odkole živeti. Probajte nekaj sebe teoriji razumeti, da točno tako, ko vsak od nas živi, trenutno, smo si nekje nekoč zaželeli tako živeti. Hkrati pa se razume to, ne, nihče se ne bi zaželel problemu ali pa še česa, ampak so zraven pa tudi drugi dejavniki, drugi faktori. Lahko rečemo počitniški boni, evo malo za hec. Ne, počitniški boni. Zato je rečeno zanimivo, da se niti Bog v našo svobodno voljo ne meša, se pa v njo mešajo dobri ljudje, zares dobri, modri pa sveti ljudje. Ker nas poskušajo spomniti, da določene stvari, da ej, To ni za tebe, prijatelj. To ni za tebe. Pust te zadeve. In zato se včasih treba reče, da so bakte, da so svetniki še bolj milostni od Boga samega. Ker Bog ti pusti lahko tla preprosto, ono, trajbaš celo večnost še v svetu, v katerem si. In ja, zato pa največja zanka, vidite, za te naše čute, nore, je pa družinsko življenje, kjer prihaja do naravno sta dva skupi, ki sta si všeč, pa sta tudi naravno dva skupi, ki sta po osebitev življenjskih lekcij drug za drugega
In ker smo mi učeni bili nekako, da je treba se fajn med, uživati drug v drugem, nihče pa ne želi drugem tega dajati, sploh za ceno svojega lastnega, ali svobode, ali zadovoljstva, ali časa, imamo zanimivo situacijo družinsko. Zato je ena največjih umetnosti, kako združiti družinsko življenje z ne samo umetnosti, nuja. To je velika, velika nuja. Ker če tega ni, imamo mile voli disko, pa še kaj druga zraven. Disko, sud in još, ne, još štoto. Tako da, imate kje za dodati, kje za komentirati, kje za vprašati, jaz bo te točke za danes končal. Naslednjič bomo začeli pri verzu številka 62. 61. A, dajmo ta verz še prebrati, ker je evo v kontekstu. Ta ni sarvani samyamya yukta shitamat parahava shehi yashindriyani tasya pragya pratishtita. Kdor ima popoln nadzor na čuti, ki so zato zmeraj obvladani, in čigar zavest je osredotočena name, se imenuje človek neomajne inteligence. V tem verzu pa Krišna prav, da najbolj zihar varianta, če želiš čute obvladati, da probaš razumno njega osredotočiti. To ne pomeni, da ko drve žagaš, da ja, prste žagaš zraven, ali pa da ko voziš rikverc, da mi jaz Bhagavad Gita obral, ali pa mi manj trpel, ampak pomeni, da vse, kar dela človek, preprosto proba delati z jasnim, notranjim razumevanjem, kak je namen esenca, pomen vsega okrog nas, pomen vsega. In da na tak način poskuša funkcionirati. Tako da, to je to. Zato je zanimivo ena izmed, a to sem hotel imeti, sem izdel, da nekaj. Da, čas je nekaj vpraša, če meditiraš. Ne, ali meditiraš. Pa, pogosto ljudje smatrajo, da je to pomen, aha, ne vem, tam je pol, ali pa par minut, pet minut oči zapred, nekje sred parka, da ja vsi vidijo, pa še biti oblečen tak, da je tudi ja vsi vidijo. Ampak rad rečem, da ja, meditiram, ampak ne tako, kot mogoče ti misliš. Sicer se tudi vzamem cajt za urce pa pol dve meditacije, ampak meditiram predvsem tak, da probam vse, kar počnem med približno vedeti, za kaj se gre. In to pomeni, da kjerkoli si, karkoli počneš, je, da se čuti, ko avto voziš, vem, zelo gim tjale predavanje, lepo vdemo, varno vozit predavanje, zdaj poslušaš. Na predavanju imam čute tako, da ne poskušam zdaj kakim govoril, da bo tam, da bom unil šeč, pa da bom unil šeč, pa da bo se knjige kupil, ampak predavaš tako, da imaš name pravi, kaj je tukaj dejansko prav dobro za krok ljudi, s katerimi sem. Ne? Tako da, na tak način, ko otroke vzgajate, tisti, ki imate otroke doma, ne boš rekel, kako se z mano pogovarja, kaj ni rekel, ali kako se obnaša, ampak se prav razum ali pa fokus imaš na to, kaj je prav, ne, kak bi bilo za vse, ne, kak je smiselno delati in v tem duhu probaš se početi. To se zelo sliši se zapleteno mogoče, ampak je nekaj najbolj naravnega človeku. Preprosto živeti iz srca, hkrati pa uporabljati razum. Uporabljati razum. Tako da taka oseba se imenuje človek neomajne inteligence. Tako da, dragi ljudje neomajne inteligence, imate kaj za komentirati, kaj za dodati, je zaprašati, karkoli. Če želite, mus. Na dan vseh svetih, ki zveni precej lepše kot dan mrtvih, 1.11. bomo imeli v Ljubljanskem hramu na Žibertovi en fini dogodek, kjer bomo dve urci pel mantre, različne. Nama, Mishvara. Začenja se ravno danes, če se ne motim. Zna bi, da točno danes. Mesec, ki je še posebej ugoden za delo na sebi. Ta mesec se imenuje Kartik. Za ta mesec se smatra, da tako kot se v trgovinah razprodaje, tako kot se razprodaje marsikje, da je tudi neke vrste razprodaja možnosti izrazito hitrega pridobivanja čudovitih kvalitet, notranjih. In se omenja, da še posebej v tem mesecu ali neke nove navade dobre, ali mogoče umik kakih nepotrebnih stvari iz svojega življenja, ali kakšen krok maha mantre na dan, ali kakšen krok molitve več na dan, ali malo več petja,
kakšna donacija ljudem, ki se tega hramom, osebam, ki se za to trudijo, prizadevajo, ali to, da narediš še kaj dobrega za ljudi, ki jih imaš resnično rad, ki lepo ga počnejo, ali malenkost več branja, poslušanja, da so še posebej lepo nagrajeni. Tako da, pridite ta dan, če želite, na britev jih bo takrat že tema, če hodite tja, pete lepo svečko počgati, pa pridite ob petih oziroma šestih bo v Ljubljanskem hramu kitarca, par prijateljev bo na različnih inštrumentih, skor zihr bo tudi čudovita hrana, poleg prisotna, in za dve urce ne bomo čutov kontrolirali, ampak jih bomo spustili. In to človek vsak od nas rabi. Važno pa je to povezati z lekcijo, če gre vedno samo za obladovanje čutov, ne, vsak od nas rabi fešto, je tako? In ko priješ pa na fešto, tam pa lepo. Zdaj, če si na ego, priješ tja, pa gledaš, kdo vse tam je, pa kdo tak je, pa imaš v glavi, zdaj, če bom tukaj zapel, malo bolj znam zafušati, to je vse iz našega ega povezano. A mi že zdaj tukaj vsi na tem fešti, sam čaka, da bi slišal tebe fušati, kje živiš, prijatelj. Pri tja, usjed se, še boljš ustan se, roke v luft, instrumento v roke, če nimaš instrumenta, začni ploskat, pa samo ti pjevaj. In če boš dal tukaj čute preprosto rasturo, če se boš vrtil po valu po tleh skako, boš tukaj energije skoraj, da te bo za en teden držal. Lepo, ko se bo te z domačimi kaj imeli, ko bi te kdaj kaj, se ti boš zadovoljen, zadovoljen. Ker si čute svoje, čutom si dal, čute si tako uporabo, čemu so namenjeni, čemu so čuti namenjeni. Da nekaj pametnega počnejo, nekaj smislenega, koristnega, direktno bi rekli, če bi v hrano predal, bi rekel, zato, da jih uporabljajo, da slavijo življenje, odrost, radost ali pa Boga vsebno. In če čute za to uporabljaš, draga ekipa, upam reči, da je to edina možnost, kako lahko naše čute spravimo v red. Drugače, nas čaka vseživljenjski boj s petimi čuti, katerega sedež je um. V vedah so opisani primeri jogijev, jogijev, ki so delali velike telesne skeze, ali postili se, nekateri so na eni nogi stali, pa roka dvigali v loft, pa še kaj zraven. Prav, ko so videli pa, ali lepo punco. Celo eno, en jogi opisan, ki je videl, pod vodo se je umaknil, ker je bil preveč gužva na svet, je pa grem jaz pod vodo meditirati. Ne vem točno, kako je bilo ime. Je pod vodo videl dve ribice, ki sta se drstile, ne vem točno, kako te ribe delajo. In mu je tak zmedl misli, da je šel, ne, počas z vode ven in se je dec ženo. In je dana premerjava za to, da samo na silo čute, nekak, kakšen človek je, ko to proba delati, se je sicer mu gre boljš kot marskerem lahko, ampak včasih ima tak suho. Zato pravi čute, tešta, hrana, okusna. Ampak mena um, dej probi se zahvaliti prednjo poješ. Probite posvečeno hrano jesti. Bote videli, kak vam bo dala več energije, več vsega. Tudi že, ko kuhaš, imej to nekako na umu. Govor uporabljati za kaj pametnega. Pet, plesat je pa tak ali tak nekaj, čemer preverimo ljudi, ni treba prositi. Bude upam pa vremen, da se vidimo v, se pravi, 1.11. na Živrtovi ob 18. uri. Do takrat vam pa želim vse dobro in pa, če lahko kakorkoli komu asistiram, ste vedno dobrodošli. Tako da hvala vam za današnjo prisotnost, hvala vam za podporo našega projekta in pa vse dobro vsem do naslednjič.